Sveti oče se je danes srečal s člani italijanskega nacionalnega odbora za biovarnost, biotehnologije in življenjske znanosti, ki je bil ustanovljen pred 25 leti v okviru predsedstva sveta ministrov. Teme in vprašanja, ki jih obravnava odbor, so po papeževem prepričanju zelo pomembni za današnjega človeka, tako na individualni kot odnosni in socialni ravni, začenši pri družini in vse do lokalnih in narodnih skupnosti. Načelo odgovornosti je neobhodni temelj človekovega delovanja, ki mora za svoja dejanja in svoje opustitve odgovarjati pred sabo, pred drugimi in nazadnje pred Bogom. Papež je nadaljeval, da še bolj kot znanosti so tehnologije tiste, ki v človekove roke postavljajo ogromno in naraščajočo moč. Velika nevarnost pa je, da se državljani, včasih pa tudi tisti, ki jih predstavljajo in jim vladajo, ne zavedajo v celoti resnosti izzivov, ki se kažejo, kompleksnosti problemov, ki jih je treba rešiti, in nevarnosti, da se napačno uporabi moč, ki jo življenjske znanosti in tehnologije dajejo v naše roke. Papež je opozoril, da kadar prepletanje med tehnološko in ekonomsko močjo postane tesno, lahko interesi pogojujejo življenjske stile in družbene smernice proti smeri profita določenih industrijskih in trgovskih skupin, v škodo najrevnejšega prebivalstva in narodov.